Skupno komemoracijo so tudi letos pripravili pri spomeniku NOB na šentjernejskem pokopališču, še posebej pa se spomnijo žrtev, ki so padle 21. oktobra leta 1943. Ki je tukaj divjala SS divizija in je tukaj pobrala 71 človeških življenj. Ta spomin in te tragedije, ki so se zgodile v letih okupacije naše dežele, je potrebno obujati in se spominjati samo zaradi tega, da se to, kar se je zgodilo, ne bi nikoli več dogodilo. Slavnostni govornik, član predsedstva območne organizacije Združenja borcev za vrednote NOB Novo mesto Boris Gabrič je poudaril, da to, kar se je zgodilo leta 1943 v Šentjerneju, ne služi človeštvu v čast. Obenem pa spomnil na trenutno dogajanje na naših mejah. Milijoni ljudi pregnani z domov, nedolžni, nič krivi, otroci, ki so šele zagledali svet. Naši voditelji, pa ne bo to evropski ali slovenski, pa ne storijo ničesar, da bi to ustavili. Slovesnost so oblikovali učenci Šentjernejske osnovne šole, ljudski pevci iz Vrhpolja ter člani krajevnega odbora Zveze borcev Šentjernej, prav tako pa so k spomeniku položili cvetje.